Vas drugačno mnenje sodelavcev dobesedno iztiri in se vam zdi, da vas jezijo za nalašč? Se pogosto jezite na otroke? Kričite in besnite ob ogledu televizijskih poročil? Kako se odzivamo na določene situacije in kakšna so ob tem naša čustva, je odvisno od naših prepričanj in misli o posameznikih in življenju nasploh. Se pravi, misli so tiste, ki jih je potrebno korigirati, ki jih je potrebno spremeniti, ki jih je potrebno objektivizirati, zato da ne sprožajo teh naših neprijetnih občutkov in vedenj. Zdaj, dejstvo je, da velikokrat so naše misli, če se jih naučimo v resnici zaznavati, ugotovimo, da so velikokrat nefunkcionalne in napačne. In to je tisto, kar potem tudi sproža neke neprijetne občutke v nas in tudi neko vedenje, ki je potem nefunkcionalno v nekih socialnih situacijah. Terapevt nas v varnem terapevtskem okolju popelje v preigravanje namišljenih situacij, ki nam sprožajo, na primer, jezo. Bistvo vsega je, da vi prekinete te neke neprijetne misli, ki se pojavljajo in s tem prekinete tudi neko vedenje, ki bi lahko tem mislim sledilo. Čim bolj na začetku, tem bolj uspešno. Se pravi, takoj, ko vi prepoznate neke prve znake vznemirjenosti, lahko je to, ne vem, pospešeno bitje srca, potne roke, neke prve te misli. Negativne misli in odziv lahko prekinemo s preigravanjem različnih scenarijev. Z določeno mislijo, vizualizacijo, na primer besede stop. To je ena stvar. Druga stvar so lahko tudi ene take drobne fizične distrakcije, ki so neškodljive. Naprimer, da imate okrog zapestja elastiko in takoj, ko vi opazite, da postajate vznemirjena, naprimer elastiko dvignete in spustite, tako da vas čisto narahlo zaskeli na koži in vas bo to upomnilo na to, da se na primer ustavite. Lahko mogoče pri sebi tudi štejete, se pravi vdih. Ko vdihujete, greste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 in potem počasen izdih. S tem se boste umirila in v resnici boste prekinila ta niz nekih neprijetnih misli in prekinila tudi to vedenje, ki bi lahko bilo moteče. Vam bo dalo čas, da se umirite, da se mogoče malo umaknete od situacije in potem bolj razumno mogoče pogledate na celotno situacijo in ne tako zelo za vznemirjenje. Vedensko-kognitivnih tehnik je veliko. Katere tehnike vam bodo pomagale osvojiti nove miselne in vedenske odzive na jezo, vam lahko pomagajo odkriti psihoterapevti. Prednost vedensko-kognitivnih tehnik je, da lahko svoj način razmišljanja in vedenja spremenimo dokaj hitro. Vedensko-kognitivna terapija je v resnici zelo učinkovita, ker je usmerjena na cilj, kar pomeni, da v dokaj kratki časovnici dosežemo dobre rezultate, to govorimo v primerjavi z nekimi drugimi psihoterapevtskimi pristopi. Zdaj bom tako zelo eno tako okvirno oceno rekla, naprimer obravnavanje neke jeze bi v nekih, rečemo, 10 srečanjih, se pravi tedenskih ali pa dvotedenskih srečanjih, bi naprimer lahko ta problem dobro obvladali, ali pa mogoče še celo prej, no.